Narisal sem podlago, ki je na sredini dvignjena in naš cilj je, da dvignemo breme na vrh te podlage. Tako da bomo uporabili škripec na dva načina. Prvi način, da škripec pripnemo na strop in napeljemo vrv preko škripca. Na eni strani vrvi je pripeto breme, ki ima težo FG, na drugi strani vlečemo za silo F vlečna. Drugi način, kako uporabimo škripec, da je na škripec pripeto breme, vrv pa je na eni strani pripeta v strop, na drugi strani pa vlečem za silo F vlečna. Gre za to, da pritrjeni škripec zgolj preusmeri silo, velikost sile pa ostane enaka teži bremena. Da dvignem breme na višino, ki jo bom označil S, na primer 1 meter, moram povleči ravno toliko vrvi, 1 meter vrvi. Gibljivi škripec pa razpolovi silo bremena, ker breme visi na dveh vrveh, bi lahko rekli. Na eni strani pripet na strop, na drugi strani pa vlečem. Vlečna sila je torej enaka polovici teže, ampak na račun dvakratnega podaljšanja poti. To pomeni, da če želim dvigniti breme za 1 meter, moram povleči 2 meter vrvi, vendar bom to naredil s polovično silo. Če na hitro ponovimo, je sila, s katero vlečem breme pri pritrjenem škripcu, enaka teži bremena. Pot, ki jo pravim, oziroma vrv, ki jo moram povleči, je enaka višini, na katero želim spraviti telo. Pri gibljivem škripcu pa je sila, s katero vlečem polovična sili teže, kar pomeni, da je lažje vleči, ker je sila manjša, vendar se to zgodi na račun podaljšanja poti. Vrv, ki jo moram povleči, je dvakratna višini, na katero želim spraviti breme.